Gospod Breznikar vam je s pogledom, kot pravi polkovnik, dejal, zdaj se pa usedite. Sledi slavnostni nagovor častnega občana Mestne občine Krško. Mu bomo še enkrat zaploskali, kaj ne? Spoštovani župan, cenjeni gospe in gospodje, dragi prijatelji. Skupaj z menoj in ostalimi letošnjimi nagrajenci delite te svečane trenutke ob nagradah Mestne občine Krško. Hvala za vašo podporo, odobravanje in aplavz. Hvala tudi vsem predlagateljem. Opazili ste naše delo in dosežke. Zdelo se vam je, da presegajo širša družbena pričakovanja in zato vredno posebne omembe, dodatne pozornosti v obliki priznanj. Hvala. Danes je bilo podeljeno veliko različnih odličij, kar pomeni, da v naši občini med nami živi mnogo aktivnih občanov, ki jim je mar za kvaliteten vsakdanjik in praznik soljudi. Ponosni smo nanje. Želim, da bi svojo voljo, ideje in žar še naprej uspešno prenašali v naše okolje in bomo tako vsi boljši in srečnejši. Po 10 letih je bil spet v naši občini podeljen naziv častni meščan. Počaščen in ponosen sem, da sem prejemnik tega res visokega in redkega odličja. Namenili ste mi ga na pragu mojega 80. rojstnega dne. Sprejemam ga kot poklon, darilo in zahvalo za življenjsko delo. Hvala. Seveda svojega dela ne bi mogel opraviti na taki ravni brez svojih osebnih in pa izjemnih sodelavcev. Doslej sem prejel že veliko nagrad in priznanj. Pomembne so vse, a najbolj tiste, ki so mi jih podelili za sodelovanje v procesu osamosvajanja Slovenije. Bogatijo pa me tudi tiste, ki sem jih prejel na kulturnem področju. Ampak lepo je videti, čutiti, da me ljudje cenite v tem domačem okolju. Lepo je, da po tolikih letih še niste pozabili naporov in tveganj v času osamosvojitvene vojne. Dobro je, da pomnite. Tega pravzaprav ne bi smeli pozabiti nikoli. Naziv častnega občana Mestne občine Krško zaradi vsega tega sprejemam precej čustveno. Ponosen sem. Kako bi še bila ponosna moja Ana? Skupaj sva hodila skozi življenje skoraj 60 let. Vedno mi je stala ob strani. Tako del tega naziva nosi tudi ona. Hvala še enkrat. Vsem čestitam v občinskem prazniku in vam želim, da bi živeli v miru. Hvala.